Naj res bo srečno to novo leto, lepo petje pa si predstavljaj sama in sam. Dobrodošli, dragi moji, želim vam en čudovit silvestrov večer, ko tole zdaj le gledate in kot obljubljeno na začetku meseca 31.12. končujemo grand finale. Obljubila sem vam nebeško skop za leto 2022 s pomočjo vaših angelov. Obljubila sem vam tele karte, katere so sedaj seveda tudi v mojih rokah in v tem praznovanju povabimo zraven tudi še angele in poglejmo, kaj je tisto, kar vam svetujejo za leto 2022, kje imate odprte priložnosti, kako vam bojo angeli pomagali, pa se bo pokazal tudi, kdo je tisti angel, ki bo konkretno delal z vami še dodatno. Za vse one, ki gledate ta video posnetek, so rekli, da se bojo še neki dodatni angeli pokazali. Ne? Skratka, pa gremo, a ste pripravljeni, začnimo z januarjem, ker je seveda tako prav še čist malo do njega, ne? In kozorogi ste tisti, ki boste prvi, dragi naši kozorogi. Dobili ste karto jasnočutnosti. To bo vaše leto intuicije, ok? Veliko delite na tem, da razvijate šeste čute, se spominjate prejšnji življenj, razvijate jasnovidnost, razvijate angelske komunikacije, ker tudi če ste bili do zdaj bolj zemeljski, pa kaj je tisto, tako naprej se vam bojo te darovi izjemno, izjemno prebujali. Tukaj se je meni pokazal nad angel Raziel kot tistega, katerega lahko pokličete. Če rabite kak znak, vedeti kaj je, zakaj je, ga pokličite v sanjah ali preko znakov, vam bo to tudi povedal. Naj bo leto 2022 za vas leto šestega čuta, ki bo delal seveda vam v prid. Dragi vodnarji, no pa pogledajmo, kaj imamo vodnarji, kam pa gremo mi v 2022. Angel of knowledge, angel znanja. Dragi vodnarji, naše navodilo je, znanje, katerega imamo, moramo deliti naprej na širše. Imate dovolj znanja, globoko ste prebujeni, smo prebujeni. Naša naloga je, evo, spet moram delati, ne? Naša naloga je, da to širimo na večje. Čas je, da stopite tudi tisti vodnari, ki še ne delate na področju navdihovanja in izobraževanja drugih ljudi. Je čas, da si obujete te čevlje in da definitivno grete v to smer. Imate za sabo ful močne angele. Tukaj bo definitivno nad angel Mihael, tist primarni angel za vas, so tudi ostali, zato ker seveda so to različna področja in različni angeli to vodijo, ampak en tak univerzalni angel je pa definitivno nad angel Mihael. Tako da širite znanje naprej, ne ga imeti samo zase, ok? Imate v sebo tudi zelo starodavnega znanja se bo prebujalo in definitivno ste poklicani, da delite to naprej, ker v letu 2022 bojo pa ljudje to rabili. In rabili bojo bolj specifična znanja, nekaj, kar še niso slišali, kar pa lahko prizemljite ravno vi. Drage ribice, kaj pa vi? Ok? Angel družin in plodnosti. Drage ribice, vam pa definitivno, karkoli boste že delali, je prinašajo angeli in vas spodbujajo, da uredite srečne odnose. Lepa partnerstva, povezava z otroci, tisti, ki si želite nove družinske člane, ali so to otroci, ali so to hišni ljubljenčki in tako naprej, se nikar tega ne bojte, v letu 2022 so vam zvezde definitivno temu naklonjene. Srečni boste v skupnosti, v povezavi, v zavezništvu z vašimi ljubljeni, s partnerjem, da si vzameta več časa za sebe, tako naprej. In če boste imeli to domačo družinsko celico blazno močno in z vami bo nad angel Sofija, ki je angel ljubezni, tukaj gor jo vidimo, ne, vam bo tudi vse ostalo teklo. Zavezniška okolja si definitivno postavite, ribice. Dragi ovni, kaj pa vi? Angel of stress. Veste, zakaj sem se tole nasmejala? Ovni, pa vi ste to dobili že v prejšnjem nebeško skopu, da morate spustiti stres. Jaz ne vem, kaj je to, ampak pazite to, to se pa ne zgodi. Druge karte, lej to, Angel of stress, spet.
prejšnji ste dobili nebeško skopo, da morate stres spustiti, zdaj ste pa tole dobili. Ampak glede na to, da je to manifestacija, je definitivno za vas navodilo sledeči ovni. Dodajte si, torej stres ste že spuščali, ne? Dodajte si zdravo hrano, velik narave, velik nečesa, kar spodbuja zdravje. Ne vem, kaj je to še, šport, seveda, meditacija, predihovanje, ogromno fokusa na zdravje in predvsem sem jaz tukaj zaznala potreba po izjemno zdravi hrani, izločiti živalske beljakovine in tako dalje, bi bilo za vas ključno, ampak vi postavljate čist novo telo v letu 2022, z vami bo nadangel Rafael. Ja? Tako da, to bo vaše leto zdravja, pa naj bo. Po ovnih imamo bike, biki. Biki, imaš pa parking angel, to ne pomeni, da rabite se naučiti avto parkirati, ampak, dragi biki, ta karta vam signalizira, da je čas, da stvari tudi naredite v akciji. Vse tisto, ki ste rekli, ja bom, pa malo odlašali, a ne, dejte stvari narediti in prizemljiti in časovno izvesti. Čas je, da postavite konkretne datume in parkirate vaše želje. To pomeni, da te želje vidimo, ne se skozi nekaj premikamo, pa ne vemo, o, kam pa gre, ej, biki, kam grejo te vaše želje, ej, ne vem, malo so kle, malo so un, štekaš, ne, ampak da parkirate vaše želje. Red, disciplina, organizacija. Mnogi izmed vas zdaj ne boste čist veseli, ampak nič hudega, jaz verjamem, da je za vas dober, gor na karti prepoznam po barvah nadangela Metatrona, ki je zelo odločen in specifičen. Nadangel, lahko ga pokličete na pomoč, da vam pomaga. Po bikih imamo dvojčke, prejšnji sem dvojčke pa rake obrnila, zdaj ne bom, evo, zdaj imamo pa dvojčke. Ne, zdaj ste pa dvojčki na vrsti. O, ena karta kar stran štari. O, spet parking angel. Dvojčki. Ampak vi imate drugo navodilo preko te karte. Vi dvojčki se boste pa v tem letu, vse vam bo tekel, nobenih zamud ne bo, edino rabe se boste znati, da ne boste kot une nemirne bubice, se boste rabel znati umiriti. Torej, specifična in načrtovana meditacija, umirjanje, branje knjig, ne vem, večeri, oblepi, glasbi, zato ker ste ful skokice, ampak potem vas to včasih vas kar vibrira in potem vam kup energije lahko gre, znati se umiriti. Mir najbo številka ena za vas v glavi. Zagotavljam vam ga bo nadangel Raguel. Raguel je tisti, verjetno zaradi tega, ker sem pomislila, ok, kam ima zdaj Raguel s tem, ampak dobro, če je prišel, zaradi tega, ker je to angel komunikacije, kar pomeni, da je še dodatno sporočilo za vas to, naučite se, da ko vas ljudje probajo znervirati, da tega ne pustite, da odreagirate, a veš, včasih reče mrtvo hladno, ne, ampak se ne mislim tako, ampak ne pusti, da vas iz tera vržejo, no. Ful si boste energije prehranili, ki jo boste rabili za druge stvari, ki se vam pa bojo odpirale, to bo vsekakor. Raki, friendships, raki, naj bo to leto prijateljstev, posvetite se druženjem, prijateljem, pogovorom, z ljudmi, ki podpirajo vaše sanje, druženje z angeli in pozitivnimi energijami, cveteli boste, kjer boste lahko sebe izražali in se pogovarjali o svojih mislih in svojih mnenjih. A ne? Nadangel Kamuel tukaj vam prihaja blazno na vašo pot. Srečevali boste tudi nove sorodne duše. Zelo pomembno je pa samo, da pokažete svojo pravo plat, sebe, točno taki, kot ste. Ne probati neki grd, zato da vas bo ljudje sprejeli, ampak bodite točno taki, kot ste. Ok? In po rakih imamo levi, dragi levi, kaj pa vam prinaša leto 2022? Evo ga, jasnovednost, karta jasnovednosti. Zelo preprosto je levi.
vi veste, kaj vam je za storiti. Vi veste. In v bistvu nič ni tukaj navodilo, kljub temu, da je prišel nad angel Zadkiel kot angel modrosti, vaš angel, zato ker je ona oblečena v njegovo barvo. Ne? Vi veste, kaj vam je za nares. Vi vse veste, vam je vse jasen, veste, kako je, zakaj je, kdaj je in tako naprej. Zelo pomembno je, da samo to naredite. Kar sem vam pa v prejšnjem nebeško skopu, če ga še niste gledali, dajte pokukati po vsebinah za nazaj. Vam je bilo svetovano, da ne skačete z energijami od tega, da nič ne narediš, pa da ful delaš, okay, da naredite balans in ta karta to potrjuje. Vi že vse veste, vi od angelov vodstva ne rabite. Vi rabite vedenje samo udejanjiti, okay? In to udejanjiti na nek način, ki ves čas raste. Samo to, da bi vi ne držali ta nek tempo, ki je stalen, bi vas lahko zamajali. Imate pa pred sabo resnično lepo leto. Device, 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 kaj imate pa vi? Guardian angel, hudo, zaščita, zaščita. Device, to bo vaše leto, kjer bo vse teklo normalno, če boste samo pazili na energijsko zaščito. Blazno se vam bo prebujalo to, da boste senzitivne energije, da boste znali brati energije, kar boste definitivno lahko uporabili v dober, pa vendarle samo pazite na energijsko zaščito. Tukaj tudi prihaja nad angel Mihael na plano, a ne? Hkrati pa bodite tudi vi zaščitniki za druge. Pomagajte ljudem, kateri imajo energijske napade, dajte jim znanja, kako si lahko pomagajo. Ščitite in pomagajte naravi, ščitite živali. Zaščitniki ste, ful znate paziti na druge ljudi. Najprej zaščitite sebe, hkrati ste pa zelo močni zaščitniki za druge. Tako da definitivno jih dejte usmerjati, ker vidite negativno energijo in jo prepoznate, jo dejte tudi odpravljati zase in seveda za druge. Po devicah imamo tehtnice. Tehtnice, kakšno bo vaše leto? Potrpežljivost. Angel potrpežljivosti. Dragi tehtnice, za vas je navodilo, da se boste v 2020 veliko učili. Ogromno bo nekih skritih sporočil in zaradi tega neke stvari, ki si jih želite, znajo potrajati. Ne takrat rata živčni, ne reči, angeli so brezvezdni, to se skup ne dela, ampak bote ustrajni. To, če je nekaj v zamudi, ne pomeni, da se ne bo zgodilo. V angleškem jeziku obstaja nek pregovor, katerega nam je povedal Jay Shetty, ki smo ga leta 2019 gostili v Sloveniji in je rekel takrat, every delay has a blessing, kar pomeni, vsaka zamuda nosi blagoslov. In to je stavek, za katerega si želim, da si za leto 2022 zelo zapomnite. V vsaki zamudi, ko se ne bo vse zgodilo, točno takrat, ko boste vi hoteli, bo noter nek blagoslov. Bo še nekaj boljšega, se bo še nekaj zadi zgodil, da bo še boljš. Sam, če ne boste ratel nepotrpežljivi, pa padel v negativo, se vam bojo stvari še stokrat boljš, kakor bi vi lahko načrtval zgodila. Ne? Da pa boste lahko to naredili, bo z vami nad angel Jeremiel, ki je definitivno nad angel potrpežljivosti. Ja? To so bile tehtnice, škorpijončki. Naslednji. Škorpijončki, la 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 la. Angel kanaliziranja. Škorpioni, vaši darovi se bojo prebujali. Vi boste pa lahko ful prevajali sporočil od angelov, navodil, nova znanja, navodila za ljudi, bloge, članke in tako naprej. Lahko se tudi pridružite, bom jaz letos tudi imela na spletu Akademijo kanaliziranja. Ampak prav če sebe boste spušali više vibracijske energije, prav neke besede govorili, ko bojo vsi, joj, odkje je pa zdaj to prišlo, pa tako naprej. Zdaj ste pripravljeni, da začne z nečem resnično više dimenzionalnim, kar bo tekel čez vas. Ne? Jaz sem tukaj zaznala, da bo z vami delo Bog. Vem, da imamo angele, ampak jaz sem tukaj zaznala Boga. Neko stvarnikovo energijo in Bog definitivno želi delati z vami. Tako da, wow, čudovita, pol sem vesela za vas. In za grand finale dejmo še strelce. Evo, strelci, zdaj enkrat praznujete, ste praznovali rojsten dan, ne? Vse najboljše. Jasnočutnost pa simbolizira, dragi strelci, da v letu 2022 spoštujete svoje občutke.
Da, ko je čas, da zdravite čustva, da jih zdravite. Da, ko je čas, da svoje čustva poslušate, da jih poslušate. Ne jih tlačiti, izražanje čustev, povedati. Ne probati vedno biti prijazen, pa ne vem kaj, zato da te bojo drugi sprejema, ampak biti avtentičen in resničen. Dostkrat vi toliko probate, da bi drugim ljudem bilo dobro okrog vas, pa da ne bi koga bremenili, da svoje čustva požrete, ampak vaša čustva so tudi dostop do vašega manifestiranja. Zelo zanimivo je, da sem tukaj dobila, ko sem pogledala karto, nad angel Ariel, ki je drugač angel obilja, ampak vam pa pomaga blazno zgraditi srčno čakro, ta center čustev, zato ker vaše čustva so pa tudi tiste, ki manifestirajo. In zdaj, če jih vi požrete, kaj je pol z manifestiranjem? In manifestirajte stvari, ki jih resno srčno čutite, ne zato, ker so naj bi bile, ker je tako prav, ali pa ker to prinaša denar, ali pa zato, ker je ne vem, kdo to rekel. Delite stvari, ki jih čutite, ne stvari, ki se navzven na nek način splačajo. Razumeš? Sledite pač resničnemu namenu v sebi. No tako, dragi moji, pa je to grand finale. Zdaj veste, v kaj greste, sporočila imate lepa. Jaz vam definitivno na ta večer želim, da ga čim bolj preživite in da vam leto 2022 prinese vse izjemno. Mi bomo začeli v velikem slogu, vse se nekaj drugač pokaza, malo drugačne meditacije. Prva z vami v novo leto, pa gremo definitivno 11.1. Portal manifestiranja, ki postavlja energije leta, da res poveste, kam greste, ampak veste, na kakšen način gremo v stvarnikov um. Delali bomo aktivacijo 11 celih za definitivno više dimenzionalno pozitivno razmišljanje. Aktivirali bomo 11 delov na telesu, kjer boste prav s pritiski dosegali to, da bo telo imelo navodilo. Ko naredim to, pomeni, da se mora sprostiti to. Ko naredim to, se mora sprostiti to. Ko naredim to, se mora sprostiti to. Aktivirali bomo 11 želja. 11 področje, to bo neverjetna manifestacija, na samem najvišjem nivoju, v stvarnikov um gremo, nismo še tega delali, definitivno se pa tudi jaz veselim take izkušnje. Posebno darilo vam bom dala zraven 11 numeroloških kod, kako jih za vsak dan lahko uporabljo za manifestiranje. Potem pa sledijo čisto novo meditacije, že so razpisane, že so na naši spletni strani potovanje duševi, ki se je Mihil Bozanj s polno luno. Prihaja res stvari, ki jih res še nismo delali. Čisto vse je drugače, ker bo leto 2022 drugače. Hvala za vse, hvala za vso ljubezen, hvala za vso podporo, hvala, ker nas spremljate, hvala, ker mi lahko opazujemo vaše zgodbe, hvala za vašo rast, kajti preko nje definitivno rastemo tudi mi. Srečno 2022 vam želimo iz našega duhovnega ateljeja in čau!